4. avgust, pri Janezu, zaščitni konj, napajanje kobil in konjev. Plemenito delo Janeza, kandidata za Nobelovo nagrado za plemenitost, zaščito konj na Krasu, kjer vlada suša. In Janez se bori sam z mlini na veter, za sušo, z birokrati, z ljudmi, ki ga prijavljajo, namesto da bi konjem prinesli hrano. In prijavljajo na inšpekcijo. Lepo, kakšna lepota.